Po koncu obračuna z Aluminijem je z menoj tudi naš trener Dušan Kosič. Gospod Dušan, remi brez zadetkov vsakemu, točka, kako ste vi videli novo osvojeno v prvi ligi Telekom Slovenije? Težko je kaj pametnega reči po takem srečanju. Igrali smo z neugodnim nasprotnikom po tradiciji, organiziranim, čakali so na protinapade, mi v naši posesti nismo bili preveč kvalitetni, veliko število napak, čuti se, da je ekipa nekako pod pritiskom, rezultata ni, to bi rekel nek naš pravi obraz, pomembno je, da na taki tekmi pač nismo ostali poraženi, bomo mogli pa dosti stvari izboljšati. Dušan, čestitke za novo osvojeno točko v prvi ligi Telekom Slovenije in hvala lepa. Hvala.